Drag me down to the water and hold me down. Skrivno stje zaradi kriminalna serija, ki bo navdušila ljubitelje bolj temačnih variant žanra. Drugače povedano, serija je bliže romanom, kot jih piše John Nesbo, kot tistim, ki jih je ustvarjala Agatha Christie. Čeprav je zločin središče zgodbe, pa je glavni čar serije spoznavanje ekscentričnih likov in postopno izrisovanje odnosov med njimi ter njihove zgodovine. V sezoni se kriminalistka Robin Griffin osredotoča na izginotje noseče 12-letnice in iskanje njenega posiljevalca. V drugi sezoni je primer umor kitajske prostitutke, slačene v kovček, ki ga naplavi na surfersko plažo. V obeh pa se Robin, bolj kot zločinci, bode z družinskimi in osebnimi razmerji ter skrivnostmi, ki se skrivajo pod gladino. Elizabeth Moss je v glavni vlogi izjemna in prava redkost je, da nekdo tako navduši z dvema serijama v enem letu. Ne pozabimo namreč na odlično dekleno zgodbo, ki je nedavno pometla na Emmyjih. Moss pa je bila prav tako v glavni vlogi. Your baby has been loved by me very much. No, soigralka Nicole Kidman je ne ostane dolžna, se je to tudi njena druga proslavljena serija v 2017. Spomladi je namreč igrala v nadaljevanki Majhne laži. In potem je tukaj še Gwendoline Christie, ki letos sicer ni bilo prav veliko v Igri prestolov, a je prav tako imela močno prezenco. Skrivnost jezera je ena boljših kriminalk, ki so trenutno na voljo, obe sezoni skupaj pa imate 13 epizod.